Bogdan, srečo Liebožiai! Kako ste, Mikej? Ja prav lepo pozdravljen, da je meg za smeh na Ansa TV. Moja malenkost, Martin te netenčki, ja tako. Ja, tako, ja, nova oddaja, nova videolestica, pa nov gost, tako je, danes mama goste. Ansambl Azalea, smo jih že imeli, ampak danes so pa čist drug člani ansambla Azalea, naši gosti. Ja, ja, no te veril, budte presenečen. Ja, tako da vete, da imamo danes goste, no te slučajn, kjer kam po bejno, da te veli, kaj smo imeli. Ja, ev, še nekaj vas moram vprašati. Kaj ste še kaj na šmenkano dočeri? Ha, ha, je ne par borcov, ne? Ko ste zdaj še ne pogledali, kaj ste že malo postovali, ha? Ha, ha, včeri. Ja, ja. Ja, svaka vam čas, dobro se držite. Še zdaj, ne parih vidim, da ima tudi sam plav očk. Sem to ne vem, če je od posta plav očk. To je pa nekaj druga, ne? Dobar. Post ima, rečme, da je post. Ja. Ja neč, ljudje božji, smo rekli gosta, imamo ansambl Azalea, video lestvica je neč, kar štartama, ne? Tako, prvi na današnjem video lestvici so skupina Eber. Naslov video spoda pa, skupaj s prijatelji. Ja, tako, skupaj s prijatelji, a kaj češ lepšega kot s prijatelji? Ja, ga ne. Dajmo pogledat. Zbrali smo se s prijatelji na vasi, skupaj zapeli in se veselili. Spominjali se dni, ko smo veseli bili in drug drugega radi imeli. Ko bili smo še mladi fantiči, vsak večer se dobivali mi. Skupaj smo se zabavali in hitre polke smo radi igrali. Nič ne morejo, ko skupaj zabojemo, domov še ne gremo. Ko skupaj s prijatelji še spijemo, da mi se nam domov do jutra ne mudi. Stari prijatelji ostanemo, ko skupaj v krčmi nocoj spet igramo. Ko skupaj se zberemo, nam nič ne morejo, ko skupaj zapojemo, domov še ne gremo. Ko skupaj s prijatelji še spijemo, da mi se nam domov do jutra ne mudi. Prijatelji še spijemo, da mi se nam domov do jutra ne mudi. Se nam domov do jutra ne mudi. Sledi na naši videolestvici ansambl Toneta Rusa. Z leva roka pijamo ga lovci. Stalele, stalele. Zdaj ne vem, koliko vi mene vejte. Če me vejte tako, v glavnem, če je to telo, je na levi stran telesa leva roka. Če gleda z moje perspektive, ali pa če gledate vi z vaše, ta leva. Ja, tako. Na levi stran je leva roka. Z leva roka pijemo ga lovci.
z desna pa jagri. Ansambel Toneta Rosa. Danes je prav pliten dan, vse se veseli. Lovec vsak je razigran, z nami se vrti. V lovski koči je lepo, kupico izpi. Priskamo in pojemo, spet si jo nali. Z levo roko pijemo, to smo lovci mi. Lovski krst nazdravljamo, vse se veseli. Všič nam srnice zelo, so na nogah dvi. In lisičke prav tako, ni ljubiti grih. Zeleno. V gozdu hitro mine čas, poje lovski rok. Z levo roko pijemo, to smo lovci mi. Lovski krst nazdravljamo, vse se veseli. Z nami lovci je lepo, tu je šala smih. Vse do jutra bo tako, zdaj na zdravje vseh. Z nami lovci je lepo, tu je šala smih. Vse do jutra bo tako, zdaj na zdravje vseh. Vse do jutra bo tako, zdaj na zdravje vseh. Ja, tako, tole je bil naš dobri stari Tone Rose, mi pa naprej skupina objem. Pro arte pobjemo. Ali se slejš hudo umetniški, ne? Ja, se tudi je. Vsaka muska je umetniška, ne? Zakaj pro arte? Ja, zato, ker je pro arte. Pobjemo pa kaj skupaj na objem, ne? Dajmo pogledat. Pro arte, po objemovo. Mile, veš kaj? Men se zdi, da ni bilo včasih tako slabo, ko en to danes nakladajo. Lej, točno se strinjam s tabo. In mislim, da bi bilo dobro, da bi eno iz starih dobrih časov zaigrali. Pro arte pobje. Točno, takole. Gremo. Fajn, dejmo. Dejmo. Bili smo djecami i šetali se bosi. Djevojčica si bila ti, sa cvijećem u kosi. Rasli smo ovdje mi, u tihoj dolini našeg sna. Tu sam te prvi put poljubio ja. Rasli smo ovdje mi, u tihoj dolini našeg sna. Tu sam te prvi put poljubio ja. Tražile mene. Sretna si bila ti, kad gledao sam tebe. Čuvaš li tajnu još, o tihoj dolini našeg sna. Tu sam te prvi put poljubio ja.
Ja, evo, smo že nazaj, gremo naprej, avtok, da vam ne pozabim povedati, če ste me na začetki preslišali, mama gosta ansambl Azalea. Jaz mislim, da bo fajn bilo. Da zajt pa še na naši video lestici. Naslednja slov video spota nosi Sveti Martin. Hvala ti. Sveti Martin je naslov video spota od ansambla Frančič. Negačeš človeka, kot je Martin. Martin je bil tak dobrotnik, da je še vin spremeni, še mos spremeni v vin. Jaz sem tako ponosen, da ima njegov ime, da ne morete se misliti. Dajmo pogledati tega svetega Martina od ansambla Frančič. Prizal spomladi je lepo, skrbno jih privezal, okopal z veslo. Škropil celo leto, se trudil se dni, jeseni bo grozdja polne kadi. Vinogradu delat res je težko, vin se popiti, lažje je to. Družba je zbrana, prepeva glasno, Martina že čaka, da krstil ga bo. Sveti Martin, krstil boš vin, prišel prepozno si. Sveti Martin, smo čisto že hin, so že prazni sobi vsi. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le bodo. E, pošljoš, ko boš enkrat pil, ja ne bom, mam rznije. Res je težko, vin se popiti, lažje je to. Družba je zbrana, prepeva glasno, Martina že čaka, da krstil ga bo. Sveti Martin, krstil boš vin, prišel prepozno si. Sveti Martin, smo čisto že hin, so že prazni sobi vsi. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le bodo. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le bodo. Ja, tole je bil Sveti Martin, naprej pa slovenski zvoki. Naslovi do spota Pepijeva ljubica. Ka vete, čigava ljubica je Pepijeva? Moja ljubica. Pepijeva ljubica je moja ljubica, tako je? No, pa še od ene parih tam za šankam je ona ljubica. Vsaka ima po svoje rada. Mi pa vsi za isti namenom. Slovenski zvoki in Pepijeva ljubica. Te imajo pogledati, kjera je ta ljubica. Te še vi videli, so te sigurn zalubili. Thank you.
ljubca, tak lep zalita, poltjenek vrat pa malj širša rita, kam jo postavim, per mir ostane in tudi besede ne spregovori. Je moja taka, ko ni nobjena, saj tlaka modbi mi je enkrat žena, še fuzbal zmiri, zram je ne gleda in moj smrča je in dober de. Da jo pošlata, jo trdn zgrabn okoli vrata, procep jo nagnem, jo močno kušnem, to mojo ljubo pletenkico. Naslednje naše video lestvice so čudežni dečki. Nisa več dečki, so pa še kar čudežni. Naslednje video spota beli cvet. Nježen, nedolžen, večno mlad, ta beli cvet. Dejmo ga pogledati. Vseh mojih belih rož, najlepša si bila le ti, v vetru si plesala ti, z lasmi ovita v noči. Kaj bi dala, da moj bi cvet delila vonj, bile s teboj, se nežno vila v tvoj objem in z nočjo šla v noč. Beli cvet, tako drhteč, nežen ti, kot najn poet. Beli cvet, tako dišeč, pa manja naju ne čutiva več. Želela bi, da skupaj oba dočakava konec tega sveta. Beli cvet, tako drhteč, nežen ti, kot najn poet. Beli cvet, tako dišeč, pa mamja naju ne čutiva več. Želela bi, da skupaj oba dočakava konec tega sveta. Najlepša si bila le ti, v vetru si plesala ti, z lasmi ovita v noči. Kaj bi dala, da moj bi cvet delila vonj, bile s teboj, se nežno vila v tvoj objem in z nočjo šla v noč.
srečen ti, kot naj poet. Beli cvet, tako dišeč, pamamja naju ne čutiva več. Želela bi, da skupaj oba dočakava konec tega sveta. Beli cvet, tako drhteč, nežen ti, kot naj poet. Beli cvet, tako dišeč, pamamja naju ne čutiva več. Želela bi, da skupaj oba dočakava konec tega sveta. Naslednje slovi do spota, ko ga pogledali, je daj mi poljub. Daj, daj, daj mi poljub. Modrijani in Čuki se dolejo. Dva. Ma, ajde, da ne bom kjerim kakšnega, kaj žalga stvaro, ampak bom rekel tako, da ne sta glih ta prve dva ansambla, ampak med te prvimi petimi narodne zabavne in zabavne glasbe v Sloveniji so pa 1000000%. To pa nam more nabeni reči, da ni res. Velik se je strengali z malo, da sta tudi paro pa drug. Modrijani in Čoke in daj mi poljub. Ja. Z veseljem ga bi sprijel. Silvestrska noč v eni od koč, čakali smo po noč v družbi pojoč. Veselje in smeh, snežike v lasih, od sem ognje meta v tvojih očih. Si rekla tedaj, le meni skrivaj, beside čarobne jih pomnim še zdaj. Sem vzil jih zaris, nasmeh do ušes, jih nisem vse boj, bom tja gor do nebes. Daj, daj, daj mi poljubati, vrnem ga nazaj. Daj, daj, daj mi poljubati, vrnem ga in roko mi podaj. Zbudim, na smeh se držim, po glavi podi se prelep mi spomin. Veselje in smeh, snežike v lasih, od sem ognje meta v tvojih očih. Tedaj, le meni skrivaj, beside čarovne jih pomnim še zdaj. Sem vzil jih zaris, nasmeh do ušes, jih nisem vseboj, bom tja gor do nebes. Daj, daj, daj mi poljubati, vrnem ga nazaj. Vrnem ga in roko mi podaj, daj, daj mi poljubati, vrnem ga nazaj. Daj, daj, daj mi poljubati, vrnem ga in roko mi podaj. Zdaj leta tako, kot nikdar tako, in čakam, da spici podava roko. Te stisnem v objem, še predno spet grem, predaleč od tebe pojoč ta refren. Daj, daj,
pa ti vrnem ga in roko mi poda. Evo, tako, ja, Bog ne, evo, ja takoj bomo zdajle, evo, so že prišli moji gostje, ansambl Azalea, prednje stoki prštema se mi bojo vende pomagali, majka vidim, da so že tle, mečken zavojam, se mi pogledajte video spod od veselih dolencov, še zadnjič, ne zadnjič, še velikar bo, ampak, je pa tale zadnji video spod pred našimi gosti. Dajte pogledat mi pa prštivama. Jo, ja, evo me, sem že zaključil. Evo, dajte pogledat. Evo, jo, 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 evo. Evo, še grijem, jo, jo. Seveda. Kako pa ne? Še zadnjič me poglej v oči. Še zadnjič se nasloni na moje srce, z rokami nagajivo mi spuštraj lase. Poljubljaj moje lepo dolinsko telo, še zadnjič jutri več me ne bo. Na hitro mi natrosi še zadnje laži. Ko zjutraj bo petelin veselo zapel, s nasmehom pod podnoge bom zel. Ko bom očel, bo za meno jokala, nesrečna spraševala se za v objemu drugih mene boš iskala in upala, da vrnem se nazaj. Še zadnje laži, ko zjutraj bo petelin veselo zapel, s nasmehom pod podnoge bom zel. Ko bom očel, bo za meno jokala, nesrečna spraševala se zakaj. Mene boš iskala in upala, da vrnem se nazaj. V objemu drugih mene boš iskala in upala, da vrnem se nazaj. Dragi gledalci, z mano je ansambl Azalea in prikupna Meta ter Alen. Pozdravljena. Pozdravljena. Ja. Kako sta mi kaj? Ja, krasno, ko vidva tebe. Jo, tukaj jaz veš, ko vidim tebe, Meta. Ja, res, moram reči, jaz ko vidim takole žensko v družbi, pa to sem kar tak nehtič. Ne, krataš, ja, ja. To ni dobro, ne, ampak dobro, da smo tu. Ja, mer vidim cel narata, ne, ampak... Pustimo to, ja, da nam bomo preveč zabredili v druge vode. Danes smo prišli tle, da se pogovarjamo o vas. Ansambl Azalea. Tako. Ste dalenci.
Ja, trije dolenci pa en štajerci. Trije dolenci, tri četrt dolenci, ena četrtina pa štajerci. Ena četrtina pa štajerci. Se pravi, da bi rekli štajerci, da ste zdaj ljudi, ko imate enega štajerca v sobo, ne? Vse jaz sem tudi kranjsko, da se ne, to sam jaz povem, kaj bi štajerci rekli. Ja, so pa zavedniko strela, ja. No, tako, tako, tako. Ensemble za, ja, štiri člani ste. Jaz sem že imel Gregorja, pri meni vdaj, ampak vidi, da sta pa namel, no, friški obrazi, mislim. Vida, ti si tudi vodja, ne? Tako je. Ali skupaj ne, a ti si pa ta lepša. Jaz sem pa zastat zraven. Ta lepša tričeka. Pa pevka, ne? Ja, tako, tako. Pa pevka. Druga si še Gregor, ne? Pa Luka. Basejst, pa Luka, pa... Harmonkar. Harmonkar, ne? Tako. Kje se sem majdni? Ja, no, najdem. Mi se pravi, prihodnje leto bomo, oziroma letos imamo že 10 let, ker delujemo, no? Mhm. Tako da konec leta. V tem času se nas je sicer tudi nekaj že zamenalo, ker recimo jaz, ko sem začel špirati, sem bil star 13 let, ne? Tako zgodaj. Tako zgodaj, ja. Tako da potem je pa prišlo tako, da smo rabili člane, no, in dejansko smo iskali kot najlažje danes preko interneta, ne? In tako smo pač razpisali neke audicije in smo prišli do Mete, no to še do Gregorja in Lukata. In to vse prek te obrazne knjige? Tudi prek obrazne knjige, ja. Pa to, koliko se koliko žive in mladine. Facebook. Facebook. Facebook, ne, ja, se to, ja, ja. A prek tega ste, a tudi prek tega, ne? Tudi, tudi. Ja, in te zasedbi pa zdaj špilate? Zdaj to pa špila, ja? Ja, tako, staj ta zdaj? Recimo, se pravi, Meta bo že pet let. Jaz pa Gregor sva tako, ja? Pet, Luka je pa dve. Je pa dve, tako dobro, dve leti, ja. A, lepo, in zdaj klapate, špilate, ste prijatelji, da večjih ne. Tako, delamo na polno. Ekipa, da te skipa. Ekipa, ej, dober slogan. Ja, ekipa, da te skipa. Dajte mi povedati, špilate narodno zabavno glasbo. Pa tudi zabavna, ali sem narodno zabavna? Tudi. Vse. Vse. Tudi popularno zabavno, se pravi, ker vse sodi za pravo fešto zraven, ne? Tudi dalmatinske, pop, rock. Vse špilje. Vse. Vse. Vse špilje. Pojete pa več glasno. Tako, pet imamo pa štir glasno, se pravi, če smo štirje, ne, pa ja. Imamo štir glasno pet, ne? Včas pet rad, ampak ne, po dva, po štirje. En, dva glasa boje. Ja, mrš štirje tudi vsako lahko sposobe, ne? Da ja, se, ja, ja, šlo pred konc koncerta, ampak je tako, ne? Mrš štirje že dvoglasen za boje, ne? Tako, ja. Ja, ansambl Azalea. Dajte mi povedati, kje ste kaj špilali, takolje, okolj, zdaj, že kaj, po Sloveniji, ali? Mi skozi po Sloveniji špilamo. Smo po celi Sloveniji, največ kje, največ mogoče gli Gorenjska, nas smo ja, letos rada. Ja, zadnje čase res nekaj ful Gorenjske, tako da kač pa Dolenjska oziroma kjerkoli, no, toči Kitarska, ja. Primorska, posod, no? Posod. Ni zdaj, da bi rekel, samo tle špilamo, ampak posod. Kjer so pa najboljši ljudje? Zato, da najbolj zanj sodelujejo, no, to mislim. To je zdaj čisto odvisno od družbe, ne, zdaj težko rečemo, da, ali je zdaj to Štajerska, ali Dolenjska, ali Gorenjska, dajmo reči, da je posod fajn, no, sem, da če res ljudje smo, če smo ta pravi vsi, če je fešta dobra, sploh ni dobenega problema. Ni važen, kje si pokazal. Ni važen, ne. Tako. Če pa še rujna kapljica zraven, potem je pa sploh ljudi. Zato sem mislili, da reči, da verjetno na Gorenjskem bolj malo dobite, kaj, ne? Pa za pice dobimo. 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 Še da dobiti. Samo za je se bolj težko, ne? Se je, je. Ne bomo jamrali, neč, ne? Kaj ven je vrhu za vrko noč Gorenjci naredijo šunka, ne? Kako? Ne zakolje je celega prasca. Eno šunko breže je pa mu dajali sjeno, veš, še da ima še za tri. Dobro, dobro, ima je to upoštivo. Zato imaš v Gorenjskem veliko usvijaki po sam po eno noga, da ga mali sjeno, ja. Ja, ansambl Azalea. Se pravi, že kar nekaj cajta se skupi, bote delali, oziroma delate na tem, da bote naredili CD, ne? Bomo to rajš po drugem videu spoti, Majke, več o tem povedali. Mene pa zanima, koliko videu spoto imate, evo, preden gremo. Ja, video spoto se je že kar nekaj nabralo, ja. Ne, zdaj spoh točno številko. Številko pa res ne. Predom. Ne, tukaj jih spet ni, ne, res smo pa, da cirka desetih pa je nekako, ne. Vse, kdor bi rad videl, naj vtipka v YouTube, ne, ansambl Azalea, pa bo se videl. Vete, kaj me zanima, je ta video spot kar taka uren promocija za ansambl, ne? Ja, je, ne, čeprav zdaj je že tako poplava vsega, si sami ja. Vemo in je težko malo ven poštrlet, ampak ja, vsekakor pa je, ne, ja, zato jih pa konc koncev tudi delamo, ne. Točno tako. Zato jaz predlagam, da gremo kar prvi video spot, ko smo že na tej temi pogledali. In to bi bil s teboj je kot v pravljici. Dajte mi povedati malo tem video spoti, ne? To je pa tako lušna zgodba. Snemali smo ga v Beli krajini. Ja.
In ta zgodba je bila res meni fest všeč. Mogoče nismo glih znali najbolj prikazati s kamermanom, smo imeli malo nesreče, ampak vse en je zelo tak fajn spot ratov ven. Gre se pa o tem, da se mama spominja, kako je bilo leta nazaj, ko je kršila, kako, redko se spozabiva na zakon nebes, pravi besedilo. Ne? Kako je bilo takrat, ko se je spozabila na zakon nebes? Ne? In to potem se ta zgodba vrti in sta se dobila na skrivaj in tako naprej. Čeprav sta jo dva lovila, ker sta hotla dokaze, da grešita in tako naprej. In ob tem se je vse sorte dogajalo vmes. Zelo komično, no? Video spot je predvsem komičen. Ja. Ni greh, ne, če je lovšen. To pa res ne, če je lovšen. Za tezga sigurno ne, ne? Kamo je lovšen, ja. Dejte, bom vedel, kdo je avtor besedila pa skladbe? Tako ja, skladbe je po celoti naredil Marko Pezderc. Pesem smo pa sicer predstavili na festivalu Slovenska polka in valček, no takrat je bil tudi tale komad tretja najboljša polka, no, na tesnem festivalu. Lepo. Tretja, ja. A res? Ja. Dobro. Če ste za to, gremo kar pogledat. Pa dejmo pogledat. Drage gledalke, dragi gledalci, ansambel Azalea in Pero, današnji video spot, s teboj je kot v pravljici. Zapleši naj se kar da ni, s teboj je kot v pravljici. Pa kaj, če cela važi spi, nasmej se mi poglej v oči. Zapleši naj se kar da ni, s teboj je kot v pravljici. Se spogledata, ko mimo greš. On gospod, ti gospa, grešiti ne smeš. Le redko se spozabiva na zakon nebes. Potiham se odpraviva do najinih brez. Tam rada se spominjava, strast najinje bles. Pa kaj, če cela važje spi, nasmej se mi poglej v oči. Zapleši naj se kar da ni, s teboj je kot v pravljici. Pa kaj, če cela važje spi, nasmej se mi poglej v oči. Zapleši naj se kar da ni, s teboj je kot v pravljici. Zapleši naj se kar da ni, s teboj je kot v pravljici, s teboj je kot v pravljici. Evo nas nazaj z mama še kar ansambel Azalea in prekopna meta ter... Za dame prikupim, ali ne. Ja, ne bom sam jaz. Zdaj imaš konkurenco, ne? Ja, seveda. Dejte mi povedati,
Umenili smo že malo, kdo je napisal ta videospot, ko smo ga pogledali, s teboj kot v pravljici. Zanima me, kdo še piše kaj tako za vas, druge komande, pa kdo dela muziko, delate tudi sami kaj muzike in tako naprej. Tako je, no, to delamo, predvsem to stremimo k temu, da bi čim več sami delali, ne. Sicer pa tudi veliko sodelujemo z Markom Pezdircem, no, dve pesmi smo tudi z Bojnom Imperlom, v Serijo Dolenco, potem pa tudi Vili Bertok, Jože Skubic, no, so Fanika Požek, zelo različni avtori, no. Matjaž Vrh. Matjaž Vrh tudi, ja, tekst. Sicer pa tudi gledamo čim bolj, da sami čim več naredimo, no. Vsaj aranžmače na drugega prej pesmi. pesmi, tako je. Kar se pa tiče, poleg smo pa zdajle kar malo se Pezdircu, no, zaupali, tako da on nam je pa res na kožo pisan in nas smo se nekako poklapali, tako da nas zašteka, on, ne, on pa nas, mi pa njega, tako da smo se kar ujeli. Pa šteka zmeri, ko so sam povjetil, ten šteka, kako ste izrami. Kaj jaz to zdaj lahko dolg štekam, kako jih pravite, ne, pol smatov, ja, ja. Jaz pravim, pol smatov, vse je še v mojih rokah. Božih, tako, ja. Večina pišete narodno, a imate tudi kakšen zabavn komad? Smo sicer tudi v preteklosti imeli, no, zdaj pa delamo pač v narodno zabavnem. Narodno zabavn, vse z Frajtonarca. Ja, zaenkrat z Frajtonarca, no, sicer Neš Luka tudi igra klavirsko harmoniko, tako da na morda... Na špilih, ja. Na stopih tudi, ja, tako da mogoče v prihodnosti tudi kašen na klavirko, no. Klavirka. Tako. Kjera harmonika ima pa, kjera imate rajša pa ima rajša? Ja, Frajtonarca, ne? Ja, ja. Je naša, ne? Ja. Tako, ja. Ja, nemaš kaj. Koliko dodatnih tip pa ima Luize, tako kot Luize? Ne, jih ima več kot Luize. Ima več, ja. Več. Več dodatnih. Več dodatnih, ja. Tegnemo s kanterji, se vse hodiče. Ja. Sam dodaja. Ja, sam dodaja. Nikoli dost, ne? Nikoli dost. Nikoli dost, ja. Točno tako. Ja, omenili ste, da vam dela komade, da tudi imate avtorskih, ne, ste, veliko vas je glasbenikov, prav šolanih, ne, noter? Ja, sicer prav šolan, mislim, da smo vsi nekako nekaj obiskovali v glasbenem smislu, glasbene šole. Sicer Gregor, on je pa prav obiskoval, se prav... on je pa prav pedagog. Pedagog, glasbeni. Ne, glasbeni pedagog, ja. Tako, ja. Tako da, on je pa, kar se šole tiče, je najbolj študiran. Najvejši. Ja, tako. Visoke žulje po. Visoke žulje po. Po mojem ne treba malo večkrat ponucati kaj, ne? Ga kaj tako ponucate? Seveda, vse ponovat, mislim, tudi ko delamo, smo takrat tudi vsi skupaj, no, tako da vsak da kakšen predlog, recimo vsak naredi kakšen melodijo za kakšno pesem, pa pa morda včas tudi kaj skup združimo, no, pa tako da je na koncu nekaj rata, no. No, lepo, lepo. Meta, ti si že kaj lutila kakšnega pisanja teksta, pa besedili? Sem. Še? Sem. In? Sem in tudi na graški odnesla nagrado, se moram pohvaliti. Je lepo, lepo. Pa ste tudi v pesnu? Ja, smo. In to je tisti drugi video spot, ki si ga bomo ogledali. Tako da, kam se pelje svet je naslov. Govori pa o tem, da v bistvu ni mi všeč, ker ni pravice na tem svetu. Eni so revni, drugi bogati, eni imajo za ful drag auto, drugi še za kruhne in to mene jezi. Pa si rešila svet? Ne, nisem ga, ampak sem se pa malo sem lažje ratala, ker sem tole napisala. Ja, tako. Je lepo, lepo. Koliko cajta sparabla, da si to? Ali si imela kar hiter na vdih, kaj je tata tema? Ne, v bistvu to je prišlo, videla sem ta prizor, ki me je ujezil, tudi sem videla enega starega gospoda in tako, ki je fajn delal. In pol, ne vem, čez en mesec sem bila sama doma zvečer in se je samo zlilo, ne, tako da... Ven, na les papirja. Samo zlilo. Tako da ni bilo treba 5 minut. Jaz bom sam rekel, ne, še ti večkrat zlije. Zlije, ne, se jaz to čakam, daj se bo spet zlije. Da bi bila čim manjkrat sama doma, ne? Ja, če ne, pa bo klič. Ne, pa še sam motivirati, da boš pisala. A ti bi pomagal meni, kako si dober. Ja, sem pa od prvega srca. Ja, vidiš. Trebi taki čustveni komadi. Ja, na, ali pa na poskok, da pa veš, kakšen bi bil na odih, ne? Kjer pa je tep najboljši komad, ja, tako je narodno zabaven. Jih je toliko, da ne vem. Moja rožica mi je všeč. Aha, tvoja rožica, dobro, ne? No, ko si že Meta omenila videospot, predlagam, da si ga gremo kar pogledati. No,
Povedala si že, kako je nastal, kako je tekst nastal, kako je besedil nastal. Kak je pa video spot sam? Ja, video spot. Kje ste ga snemali in tako naprej? Smo snemali pa na Mirni, se pravi v samem mestu, no, so bili prizori, potem tudi pod Mirnskim gradom, ter v zidanici Opara, no. Tako da je nekako skup kar lepa celota ratalo, no, tako da dajmo se ga kar ogledati, no, pa bomo vse videli. Se strenjam. Gremo, ne? Drage gledalke, dragi gledalci, drugi video spot od naših gostov ansambla Azalea, kam se pelje ta svet. Dajmo pogledati. Ozreš človeka na vozičku, riveža v fičku, belo palico pri tleh, berača v smeti. V krpah hlače male, čivlje v luknjah stare, kam se pelje svet. Zakaj na svetu ni pravice in na smeh nam ni? Zakaj ne jemo vsi sredice, še za skorjo nima vsa. Starko usvili, gospoda v avtu črnem, vse prste v srebrnem, čeveljce pregrišne, tušice požrešne, kam se pilje svet. Zakaj na svetu ni pravi in na smeh nam ni ena. Zakaj ne imamo vsi sredice, še za skorjo nima vsak. Vsem poslednja življenja posodi piše s pikami. Ja odide vsa dobrota, zloba vse, kar nas kroji. Ja, drage gledalke, evo, z mano že kar ansambel Azalea in Metal in Oleg. Povedali smo že, ko špilate, do špila, kje ste špilali. Pred gremo na plane za naprej. Me zanima, festivale nismo imeli. Veste, kar tako po festivalih, kar malo prid, ne? Ja, smo tudi kar aktivni, kar se tiče festivalu, no, se radi tudi udeležimo kakšnega. Tako da bomo tudi letos najbrž brzko bi tudi kakšnega udeležili, no. Se pravi, in s tem bo tudi kakšna nova pesem nastala, prav za festival, no. Kjera pa kakšne ne smete povedati, ne? Kjera pa kakšne ne smemo povedati, ne? Boste vse pravočasno obveščeni, ne, vsi. Tako da, zdaj na katere festivale bomo še šli, boste videli, no? Zdaj, tudi za kolikih bo čas, ne? Koliko bo ja, seveda, čas zavoljival. Vesno od koncertov, zasedanosti vsega, ne? Tako. Ja. Poleg festivalov, kakšni so še plani za naprej?
Ja. Video spot je verjetno kakšen. Skladb je dost za CD ploščo, ne? Uh-huh. Tako da to letos bo, ker je pač tudi 10 let, kar Azalea obstoja. Komado je že za kar ene 20 CD. Ja, najbrž, da bo najbrž kar dvojni CD. Ja, možno. Tako da to potem itak nastopi, ne? Da se čim bolj odrežemo na njih. Še kaj? Video spot, ja, tudi ja, kakšen, ja, ja, seveda, seveda. Lepo, lepo, če bo koga naredite. Ena poskočna polka pa sigurno na pomlad, ja, ja. Ja, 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 ko se ptički ženja, tako, ja, tako, ja, ja, fajn takšen, ja, ja. Se kaj tudi spogledujete stojino? Ne. Ja, sej, stojino, no, se to zdaj, če pride kakšen nastop, no, v preteklosti smo tudi sicer že gostovali, no, so imeli turnejo po Ameriki in Kanadi, no, tako da smo neke tujine tudi že sicer dal čez, no. Zdaj, kakor pa je, no to je zdaj ne moramo reči, ne, da ali bomo šli na kakšno turnejo, to kakor pride, se pravi. Če nas bodo poklicali, ne, pa bomo frej. Rinemo se pa ne v tujino, ne, ne. No, iskreno. Je lepo doma. Je dost lepo doma, ne, dost, ki spoštujejo našo muziko. No, to je vaše, to je vaše. Z marsikirim ensemblom se tako pogovarja, ne, pa so rekli, da v tujini, recimo Avstriji, glih, zdaj da mi Avstrija pala na pamet, recimo koroški Slovenci, da bolje recimo poznajo Slaka, pa več slakajih komadi, ko me doma, ne? Sej to ponovat zmerje doma, ne, slabše. Zmerje, ja, seveda, seveda. Ja, sploh uniče zmerje so bolj zavedni, kot smo mi tlele, tako da, ne, žalostno, ampak je resnično. Je pa res tako, ne? Tako je. Ampak to, če gremo, je pa lepo, ko pridemo nazaj, ne? Vse, ker se pa fejst zavedamo, ja, kako je pri nas lepo, no, kakšna muska imamo, pa tako naprej, ne? Še kaj druga v plani, se pravi, to ina, tako bote velika je, festivali, festivali, novi CD. Komadi, se pravi videospoti, dvojni CD, zdaj če bo ob CD-ju kakšen tudi promocijski koncert, boste tudi vse zvedeli, ne? Na, tako, tako, kje ja. Se bo odvijal, kdo bo z nami nastopil, ne? Tako da o tem se bo tudi govorilo, no? Sicer pa še kaj tazga, misliš, da, še ti, da bi kaj mogli kaj ja, narediti ne tazga? Ne maš ti kakšen predlog? Ja, kdaj je me take, sama, ko ima ta izgled. Ne, da sem sta že videl spenila. Ja, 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 da, to ni za te, to bomo polje, pol daje. Deva, ja, ker se kamero ugasnijo, pa bo, ja, ja, pa kakšno rekel, tako, ja, ja. Tako, tako, bom se reč polje zmeni, ja, kad drgaš peš, kako nas bo tam, ko bi ja. Aj. Na, to, evo ga, zdaj le sem še lepo študira, da to ni fajn. Zdaj le. Je neč. Bi še videl, da vam kjer ga pozdravila, je pa kaj taga. Dajmo ja. Pozdraviti vse gledalce, ne, vaše televizije. Hvala če se kjerkoli srečemo, naj nas kar podsukajo za rokavo, če bodo imeli kakšno glasbeno željo, z veseljem izpolnimo, ne? Če bomo znali. Ne? Drugače pa če drugega pa vsaj plesati, ne? Pa Lukca. Da se bomo imeli vsi lušno. Pa Lukca pa Grega, ta še pozdravljamo, no, tako sta ja, lepo ja, doma zdala ja, najbrž, kje se stiska ta. Ja, ja, ja. Ja. Ali pa se stepata. Lepo, kakorkoli. Mogoče se pa igrata, evo le. Ja. Naslo, da sem ga videl spota. Ja, da se vam še na hitrca jaz zahvalim. Hvala lepa, ker ste prišla hmen dalje. Z veseljem. Hramč, da smo se malo pomenili, da smo se malo povedili, pa pogledali bomo video spote, ne. Tako da hvala lepa, s to, ker bo gljuni. Zdaj pa dajmo pogledati še talje zadnji video spot. Naslov ima pa ta tvoja igra, ne. Daj da mi poveda še o tem video spoti. Ja, ti bo tudi ena super polkica, no. Sama pesem se komad videospot se je snemal v kazinoju, v Čateških Toplicah, no, kazino Lido. Tako da pravzaprav se vse tam dogaja. No. Zdaj gre se pa za to, kako je punca na svojega fanta ljubosumna, ne, oziroma ko se spogleduje z drugimi dekleti. Na, pač. To je zmeraj upravičeno. Ja, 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 vse ja. Vse veš, ne. Če se že meni, pa je pa že se upravičeno. A, tako. Tako, ja. In je huda nanga, pol. E, se, to pa, to ja. Pa zmeri. To a, je to pa zmeri, dobro. Pesem je pa nastala izpod prstu Marka Pezderca, no, melodijo, besedilo pa je napisal Matjaž Verh, no. Hvala lepa, mi si gremo pogledat, pa gremo pa jaz nazaj na video lestico. Zdokaj bo gljoni. Hvala tebi. Hvala tebi. Drage gledalke, dragi gledalci, zadnji video spota od ansambla Zaleja, sam da na tablice pogledam, ta tvoja igra. Mi pa pol nazaj na video lestica. Fant je danes bil pa svetovni špil. Ja, prav res je. Ampak noče še mlada, gremo probati kazino. Ej, ful dobro ideja. Jaz sem kao pa tvoje rekla. Ja, karče. Kaj pa če šla z nami? Pa dejo, nič. Namignem ti, da bi resnico rada videla.
odšla. A tvoj pogled za drugimi še kar beži nori. Je pa postoj in to takoj, to me jezi. Dodaš mi plašč, spet za nalašč, pozdraviš kelnerco. Vidlo klasje in dekolte za ti najlepši so. A ja se da ti ne prizna, da ljubozum je cvet. Gre do neba in do pekla že spet in spet. Saj zdaj me dviga ta tvoja igra, ko noč je mlada, a ne si je le za dva. Pritisk mi dviga ta tvoja igra, za mirom ambuški se nikdar ne konča. Če bi dopust vzel takoj, bi spet na morje šla. A kaj ko vsako noč pojoč, vesel poslavljaš se. Na odru pet, do jutra tvoje bo srce. Saj zdaj me dviga ta tvoja igra, ko noč je mlada, a ne si je le za dva. Pritisk mi dviga ta tvoja igra, za mirom ambuški se nikdar ne konča. Pa sem ti rekel, da ne klič. Ma, če sem pa mislil. Ja, evo, evo mene nazaj. Gostje so odšli, jaz sem pa pravo tole zrekel nazaj. Kako ste se kaj imeli v pogovoru z ansamblom Azalea, pa z njihovim razpod? Je, fajn, ne? Ja, ali sa res posrečen, ja. Jaz sem uživo, ja, lepo je bilo. Neč, mi imamo še posla, posla in posla in posla. No, še video lestvica, gremo kar naprej. Naslednje Toni Sotoško z družino. Naslov video spota, pa kaj za to? Pa kaj za to? Ne, sam pa kaj za to je. Na, dejam pogledaj. Stari dobri Toni Sotošek. Pa če zdaj je več, pa šte večneša njegova družina. Težko je, a solzem si odreče.
Zdaj krajši so tvoji vsi koraki, a s časom postajajo enaki. Zmaguješ, nastaja pravi čudež, tvoj zlati otrok s kromosomo več. Zmaguješ, nastaja pravi čudež, tvoj zlati otrok s kromosomo več. Takaj zatoče je, ten kromosom če veš, si smo drugašnja potomi, kar pa je najveš. Če človek ujoj ma, potem se prav se da, si priča čudeže otroke svojega. Ja, evo, tole je tudi sotevško združeno, mi pa naprej starim ženinom. Ha! Čez druga skranja, skrajnost, ne, ja tako. Od mladih, mladih muskantarjev, tudi tovih sejno in z njem načelo na starga ženina. Ja, ansambel čar, stari ženin, ja. Fejš je ta ledec. Ja, včasem je tudi malo zasmelj, ampak kačiš. Je pa kita. Ja, pogledaj, ansambel Čar in stari Žirin. Kmetija je lepa, a Žirin je star. Za mlado nevesto bi trosil denar. Bo kruha za dosti in vosa ne boš, na nivi plevila, na travniku rož. A deklica mlada pa vroča je stvar, bira je ljubezen kot skrivni denar. Kako bo zaspala, če burka ji kri, kako bo ljubila, če može še spi. Kaj bi zbogati, ja ljubezni treba je, mnogi skup živijo, so stari ali ne. Kako si postelja štaj,
so, so ruže zvenile za suho senu. Je brisala solze vsak dan na skrivaj, na stari svoj domek želila nazaj. Kaj bi zbogati, ja ljubizni treba je, mnogi skup živijo so stari ali ne. Kakor si postenjaš, tako boš pač ležal, ljudi so radi rekli in imeli prav. Kakor si postenjaš, tako boš pač ležal, ljudi so radi rekli in imeli prav. Ljudi so radi rekli in imeli prav. Skater sledi po našem starim ženinu. In naslov je spota Vodna mora. Če Vodna mora, stari ženin lah. O, brez krvi. Vodna. Odmah. Odmah. Kada ne. Vampa na mora. Jo. Tole video spot me dela tako, ko ga pogledam. Ne? Me dela... In vesel ga, in jezen ga. Ne žalosen ga, ampak vesel ga, pa jezen ga. Vesel ga zakaj? Zato, ka vedem teksto lepo dekleno, jezen ga pa zato, ka vedem onga jovca tam, ko ne more. Tako, evo, vejte, evo, sem že spet bil in vesel in jezen. Na, da te še vej malo veseli in jezni, poglejte skater. On ne more. Ja. Halo, Samči, kaj si ti še vedno dol na morju? Ali si gor na Pohorju? Ne, ne, vozim se gor z morja. Kaj greš danes z mano na zumbo, ali spet ne moreš? Do ne more. Adi. Ljubim si me, vabi, ale on pa ne more. On pa ne more, on pa ne more. Drugi se ponujaj, ale on pa ne more. Jaz pa bi rada z njim. On pa ne more. On pa ne more. On pa ne more. Jaz pa bi rada z njim. Pa kje sem našla ravno tak? Stoji z dovorovima. Zdaj v službi mu ne gre, zdaj prehladil se je, spet drugič avto spod mu ne užge. Ga depresija spravlja že v obu, so naložili dela mu cel buč. Ga enkrat zoboli, spet drugič formi ni, pošteno že preseda mi. Ljubim si me, vabi, ole, on pa ne more.
kot sem jaz, poglej. Pusti tisto službo, naj doma pri mami bo. Mene se obrini, pa ti bo dobro šlo. Kar ko ni mogel, mi pa naprej za vse fonte izpod Triglava. Fonte izpod Triglava od Rebeke Dremelj. Ja, za vse nas, možakarje, ko hodma, ko tlačma, ta lepole pod Triglavam. Ja, ko se držima, ko se ne doma in se vsak dan borima. Fantje izpod Triglava in Rebeka Dremelj. Zdane pa je za prijatelje.
sledi en teh deževen dan. Je naslov video spota. Da Palinka band in Zoran Preden. Ja, to teh deževen dan je lahko zelo lep dan. Jaz tošen dan zelo rad prespim. Kega ne lepža, kako poslušaš, ko dež pada, pa zram intonacijo delaš. Kaj ne najlepš? Na tak deževen dan je to za mene Tarnarta bolj. Ko je dež, počivam, ko je sonce, grem po gostilno. Da Palinka band in Zoran Preden teh deževen dan. Ja, evo, tole so bili da Palinka band in Zoran Preden, mi pa naprej z ansamblom Lojzeta Ogorevca. Moj dobri prijatelj, prehrambeni strokovnjak, Lojze Ogorevc, ta boljš frouš, ko sem jih jel, ne, res, ko je bil nazadnje pri meni, ko mi je naredil tis frouš, res je dober, no, pri me dolžno vam povem, pogledajte si še, pogledajte, če ste pozabili, ko sem na takrat zmešala z Lojzetam, si pogledajte na, na našem internetu, si lahko pogledate, tako je. Na onsat-tv.se. Pogledajte, imate gor odaje, lahko pogledajte, često se. Ja, tako, evo, zdaj pa njegov videospot. Pišečki, mlinari, ansambl Lojzeta Ogorevca. Res mojstri ta pravi bili, pišečki so mlinari. Koruzo, pšenico, proso, za kruh so drobili lepo.
jeseni je snov. Ob gabernici mlin, do mlina je klepal, veselo klipe klop, pišicam se dni igral, se čas naprej vrti, ni več nazaj poti, a mlin bo še zapel in zlato nam žito bo mlel. Kot prej klipe klop. Potoček vesel žubori in žejno zemljo poji. Življenja pod vodi katja, neskončne skrivnosti sveta. Ja, evo, pa smo prišli do zadnjega vejda v spota danes. Prpada pa bolčanskim ramplačam. Zadn pa najbolj navarn. Sprehod po slemeni. Dajmo jih pogledati možakarje, ko špelajo, na kaj jim daš v roka. Jaz mislim, da če bi jim dal, ne vem, kaj ne rečem, svinčnik, pa bi se korim znal nekaj špelati na njega. Ja, sej, palca. Pa je že ritem, ne? Ja, takole. Bočanski ramplači in sprehod po sleminu. We'll be right back.
Evo, ljudi božji, to je bilo to za danes. Ja, upam, da ste uživali, da ste se imeli fajn. Z nami so bili gosti ansambla Zaleja. Lepo je bilo. Nekaj imamo spet novih njihovih video spotov, ko bomo lahko uživali v njih. Ja, posta, ja, eni ste še kar našmenkan. V torek bote še enkrat, pa naslednji vikend tudi. Našmenkite, uredite se v tez, ka najrajš ste. Tehu, jaz se samo okolj posa, takole omejem, takole. In takole del okolj posa se omejem. Ne sem maj bolj bel, pa maj si v popk, dan takole marmelade in sem filon krof z marmelada. Na, do naslednjič, ljudje božji, lepo se mejte, rad se mejte, pa velik se smejte. Adio!